Prva pripravljalna tekma v Turčiji je prinesla poraz proti Lech Poznan vodilni ekipi Poljske prve lige. Bila je težka tekma, dober nasprotnik, mislim, da so prvi na lestvici v poljskem prvenstvu. To je za nas komaj druga pripravljalna tekma in noge so še težke, veliko težkih treningov je za nami in nič gremo naprej in trdo delat će. Bili so nekateri dobri momenti tudi v igri. Ni bilo vse slabo, kot kaže na koncu rezultat. Je pa še dosti dela za postoriti, predvsem v fazi branjenja, večkrat zgledamo neorganizirano in pa tudi določene individualne napake, ki so privedle do tega rezultata. Poljaki so v prvem polčasu povedli z 2-0 gol za priključek, je na to dosegel Tomi Horvat. Zadetek je bil dober, ampak škoda, da smo dobili 4 zadetke in tekmo izgubili. V drugem polčasu so Poljaki zadeli še 2-krat, obakrat smo zadetka prejeli na prelahek način. Pri iznosu se veliko stvari ni spremenilo, je pa bil nasprotnik izredno agresiven. Redko naletimo na tako agresivnega nasprotnika in tu nismo najboljše odreagirali, oziroma nismo enostavno reševali situacije. Tudi, ko je imel nasprotnik 5-6 igralcev na naši 16 metrov, smo hoteli s pasom po tleh iznesti žogo, kar smo videli, da nas je samo spravljalo težave, mogli bi biti enostavnejši, hitrejši bi mogel biti ta prehod in na tem bomo tudi delali v nadaljevanju. Manjka še malo mirnosti, malo uigranosti v novi postavitvi in itak je to komaj druga tekma v pripravah in s tekmami bomo dobili tudi to mirnost in bomo boljše odigrali. Vsaka takšna tekma pride prav, da se lahko stvari v prihodnje popravijo in spremenijo. Sigurno vsaka takšna tekma pride izredno prav za nadaljevanje, da vidimo, kaj treba še postoriti. In Lech Poznan nam je dal veliko smernic, odgovorov, kaj potrebujemo, kako v nadaljevanju. Je pa tak, da fantom ni kaj očitati, želja borbeno se je bila izredna. Je pa manjkalo organizirano v določenih trenutkih, torej bili smo brez glavi, s preveliko želje, premalo pa razmišljali v določenih zadevah. Naslednja pripravljalna tekma bo 26. januarja, nasprotnik bo Čukarički.